Dobar dan, lepo pozdravljeni. Pozdravljam vas v imenu civilno-družbene pobude spoštovanje različnih. Danes se javnosti predstavljamo na drugi novinarski konferenci, na kateri lepo pozdravljam gospoda Miha Novaka. On je sicer teolog in zdaj študent specialne pedagogike in tukaj zastopa skupino za spodbujanje kritičnega mišljenja. Potem pozdravljam gospo Andrejo Poljanec in pa na koncu še gospoda Igorja Bahovca. In bi kar prosila, da najprej gospod Miha Novak predstavi svojo izjavo, ki jo je pripravil. Lepo pozdravljeni v imenu skupine za spodbujanje kritičnega razmišljanja. V javnosti se pogosto navajajo raziskave, ki naj bi dokazovale, da ni razlik v razvoju otrok, ki odraščajo v istospolnih skupnostih in v družinah z očetom in materjo. V skupini za razvijanje kritičnega razmišljanja smo se odločili za pregled raziskav, navedenih v izjavi Društva psihologov Slovenije v nadaljevanju DPS letos marca. Odločili smo se za pregled teh raziskav, predvsem z vidika njihove verodostojnosti. Pregledali smo zelo enostavno velikost vzorca in način vzorčenja v teh raziskavah. Dovolj velik vzorec in izbira vzorca na podlagi verjetnostnega vzorčenja sta namreč osnovna pogoja, če želimo rezultate neke raziskave posplošiti na širšo populacijo. To se pravi, raziskave navedene v tej izjavi Društva psihologov smo pregledali in tu kriteriji, katere smo obravnavali, so bili, da so bile raziskave empirične, da so imele kontrolni vzorec in da so merile dobrobit otroka, razvoja in ne nekaj drugega, naprimer delitev dela med različnimi zakonci partnerji. Ugotovili smo, da so izmed 31 navedenih študij imeli samo dve raziskavi vzorec zbran na način verjetnostnega vzorčenja. Enote vzorcu morajo biti izbrane na način, da rezultate raziskave lahko posplošimo na celotno populacijo. To pomeni, da ima vsak član populacije enako možnost priti v določen vzorec, ki ga raziskava preučuje. Vzorec raziskave, na podlagi katere lahko ugotovite, posplošimo na celotno populacijo, mora obsegati 400 naključno izbranih enot. Pri tem se opiramo na mnenje sodnega izvedenca Stevena Noka iz leta 2001. Pri tem seveda mora tudi raziskava vsebovati kontrolni vzorec, ki ga pa večina izmed raziskav, ki so bile navedene, tudi ni imela in se zaradi tega nismo vključili v našo raziskavo. Nobena izmed raziskav, ki jih navaja DPS, tega pogoja ne izpolnjuje, to se pravi pogoja 400 enot v raziskavi. Vzorci se gibljajo od 15 do 100 enot, v povprečju smo izračunali, je v raziskavah 45 enot. Preglednico si lahko ogledate oziroma približate tukaj na platnu, kjer so navedene raziskave pod imenom avtorja. Navedene so številke vzorca, kontrolni vzorec in način vzorčenja. Na podlagi teh dejstev smo prišli do podobnega sklepa kot že nekatere druge raziskave, je sicer, da velik del študij, ki dokazuje, odkriva, da ni razlik v razvoju otrok v istospolnih skupnostih in v družinah z očetom in materjo, niso relevante za celotno populacijo. Ker so bili podatki velike večine študij pridobljeni na premajhnem vzorcu in na neverjetnostnem načinu vzorčenja, so to lahko le podatki za tisto določeno vzorčno skupino, teh podatkov pa ne smemo posplošiti na celotno skupino. Poleg tega, da bi morali biti vzorci večji in bi moral vsaka raziskava
biti oziroma vzorci zbrani na verjetnosti način, bi morali biti tudi daljše, potekati longitudinalno, da bi zajele vsaj eno ali dve generacije. Zaradi vsega tega menimo, da tovrstnih raziskav ne moremo in ne smemo uporabljati kot končni in pravilni odgovor na vprašanje o razvoju otrok v istospolnih zvezah. Zatrjevanje v tej smeri razumemo kot zavajanje ljudi. Hvala lepa. Ja, besedo zdaj predajam dr. Andreji Poljanec. Ona je specialistka zakonske in družinske terapije in bo predstavila svoj strokovni vidik pogleda na te raziskave, o katerih je predhodno govoril gospod Miha Novak. Prosim. Hvala za besedo. Dotaknila se bom vsebinskih pomankljivosti teh raziskav, ki so bile zajete v te študiji, na podlagi katere je potem Društvo psihologov Slovenije podalo to zaključno mnenje, ki ga doživljamo kot zavajajočega, ker to tudi je. Namreč tist, kar je meni padlo v oči, je, da v teh raziskavah, zanimivo, v vzorcih nastopajo skoraj samo istospolne ženske. Pomen moških v raziskavah skoraj ni vključenih. Kar je recimo en precej velik deficit, da si potem drznemo to posplošati na veljavnost celotne populacije, ne, otrok. Potem drugi en tak velik primankljaj v teh raziskavah, ki sem ga zasledila, je, da so recimo v isti vzorec v raziskavah zajemali pogosto istospolno usmerjene ženske, ki so posvojile otroke, in v istem vzorcu so zajeli tudi biološke mame, ki so sicer živele skupaj še s prijateljico, ampak je tukaj vsaj po eni naravni poti ali pa tudi dokazano, da biološka mama pač ima drugačen vpliv na otroka kot posvojiteljska mama. Te raziskave pač niso bile delane na področju istospolnih zvez, ampak na drugih področjih. Kar pomeni, da te vzorci v bistvu niso veljavni oziroma se iz njih sploh ne da delati enih pametnih, suverenih in zanesljivih sklepov. Zanimivo je, kar je tudi ena pomankljivost, da so v raziskavah zajeli tudi mame samohranilke, kar nima nobene zveze s tem, ker vpliv dinamike istospolnega para je tist, ki tudi močno vpliva na razvoj osebnosti tega otroka. In če je pač mama samohranilka, jasno, da ima na otroka povsem drugačen vpliv, kakor če ta mama, sicer biološka mama, živi pač v istospolni zvezi s prijateljico. Potem pri vsebinskem analiziranju teh spremenljivk, kaj so v bistvu zasledovali, sem zasledila, da so pogosto merili učno uspešnost, kognitivne spretnosti, delitev vlog v družini, ki je bila načeloma celo boljše razdeljena, delitev dela v tem smislu družinskega. Potem recimo ena raziskava je merila izbiro igrač otrokovih, ena od njih je merila spolno identiteto pri 7 letih, kar je precej zgodnja starost za merjenje spolne identitete. Merili so vzgojne pristope, vzgojni pristop ni pokazatelj, kako istospolna zveza vpliva na doživljanje sebe pri otroku ali pa na razvoj samopodobe ali pa na razvoj spolne identitete. Tako, kar je zanimivo, no, pri teh spremenljivkah, jaz ne bom zdaj naštevala vseh, da veliko od teh spremenljivk, ki so bile pač zajete v raziskavah in je čisto v redu, da so jih merali in raziskvali in je to siguren eno vprašanje, ki se nas tiče in ga bo treba še veliko raziskvati na zelo kompleksen način zelo različnih vidikov, ampak tist, kar se pa vidi iz vseh teh raziskav, je pa, da so zaenkrat še zelo skromne, premalo kompleksne in večina raziskav je raziskvala recimo eno od spremenljivk. In iz ene tako nekompleksne raziskave se enostavno ne da
niti sklepati, pri čemer recimo opažamo, da pri kakšni učni uspešnosti včasih en perfekcionizem, ki je velikrat plod otrokove notranje osramočenosti, izpade kot plus, v resnici pa lahko minus za otroka. Pa je ta otrok pač učno bolj uspešen. Naslednja stvar je pa, ki bi jo rada opozorila, da je pa zanimivo, da so bile narejene tri zelo kvalitetne raziskave, kjer je bilo naključno vzorčenje, dovolj velik vzorc zbranih pač ljudi oziroma udeležencev raziskave, ki so pa dokazali nasprotno. Tudi iz teh raziskav se zavedamo, ne moramo posplošati na populacijo. Ampak zanimivo pa je, da po tem osnovnem merilu, ki so ga pač v skupini kritičnega razmišljanja pač vzeli v podrobnogled, je zanimivo, da so te raziskave dokazale statistično pomembno večjo čustveno stabilnost otrok v heterospolnih skupnostih, potem so dokazale tudi večjo stabilnost heterospolnih skupnosti v primerjavi z istospolnimi skupnostmi in zanimivo je, da so otroci iz istospolnih skupnosti pogosteje ponavljali razred v osnovni šoli, kakor otroci iz heterospolnih skupnosti. Poudarjam, da tudi to niso sledki, iz katerih bi mi lahko naredili sklepe na splošno populacijo, a zdaj iz teh raziskav lahko rečemo, da ima istospolna skupnost enak vpliv na otrokov razvoj ali ima drugačen vpliv na otrokov razvoj, ne moramo sklepati niti v eno, niti v drugo smer. Tega se zavedamo in bi bilo dobro, če bi se nas več tega zavedali. Pomeni, nujne so in upam, da bojo, vprašanj imamo dovolj in pa raziskovalnem delu znanstvenem je vedno si postavljati pač dobro vprašanja. Pomeni, potrebujemo izredno dolge študije, longitudinalne, govorimo o najmanj dveh generacijah, potrebujemo kompleksne študije, potrebujemo prave vzorce. Šele iz res dolgotrajnih in kompleksnih raziskav lahko si drznemo delati ene usmeritve razmišljanja, na katerega se lahko bolj zanesemo, čisto v smislu polnosti razvoja na socialnem, čustvenem, ekonomskem, telesnem in duhovnem razvoju otroka. In predvsem tudi tega, kako se bo ta otrok kasneje znajdel v svoji vlogi starševstva in tudi starega starševstva, kar pomeni, da smo že pri tretji generaciji. Tako, vsi vemo, da smo ljudje eno najbolj kompleksnih, torej najbolj kompleksno bitje na svetu in se mi zdi škoda, da se tega ne moramo veseliti ali pa tega zavedati, ker bi nas to dopolnjevali, to bi nas delali bogate v odnosih in si želim, da bi lahko verjeli, da bolj, ko bomo sprejemali svoje različnosti in se naučili z njimi živeti, lepš nam bo. Hvala. Zdaj pa prosim za besedo še doktorja Igorja Bahovca. On je po stroki sociolog in bo o omenjeni raziskavi spregovoril tudi pod vidikom njegove stroke. Prosim. Najprej prav lep zdrav vsem. Lejte, tukaj gre za pobudo spoštovanja različnih in mislim, da je dobro v izhodišču reči dve besedi o tem. Ne. Tudi skupaj smo zbrani ljudje, ki nimamo vsi isto spolne, mislim, enake spolne osebnosti, ker želimo povezati to, da bi ljudje, ki smo različni, najdel prostor medsebojnega dialoga, srečanja. No, pri tem je pa zelo pomembna stvar sveja to, da znamo kritično spremljati stvari. In sem bil zelo vesel, ko sem je povabil v to skupino proti koncu, da sem uspel to sploh prebrati, ker gre za izredno kvalitetno primerjalno analizo raziskav, predvsem iz tega izhodišča vsake raziskave. Vsaka raziskava izhaja iz vzorca. Če želimo, to, kar je bilo rečen že večkrat, raziskavo razvit za celo populacijo, potem je popolnoma jasno, da vzorc mora pokrivati
primerno strukturo populacije, kar pri teh vzorcih, ki so bili v raziskavah zajeti, seveda ni. In to je ena ključnih pomanjkljivosti. Druga stvar je, gledajte, če gledamo človekov razvoj kot nekaj integralnega in zelo hitro se reče, da razlik ni glede na skupine, moramo biti ničkem bolj previdni, ker ti razlike se kažejo morda v prvem obdobju življenja, v adolescenci ali v odrasli dobi. In raziskave, iz katerih bi lahko to sklepa, enostavno zaenkrat še ne obstajajo, ker je spremljanje teh razlik prekratek čas. S tem tudi želim reči, da seveda ne bi rad spodbijal ugotovitev teh raziskav, ampak se mi je zelo pomembno, da znamo videti te raziskave kot neko omejeno znanje in iz njih ne posplošimo na prevelike ugotovitve. Pri tem bi rad še nekaj dodal. Poglejte, v eni zelo pomembni evropski raziskavi vrednot, to je velika raziskava mednarodna, ne, se tudi pokaže, da ljudje odgovarjajo lahko zelo različno. Bom dal primer dveh vprašanj, ki sta zelo pogosti in sta povezani s to temo, tudi oni sta izredno povezani, pa veliko lahko povesta, da razumemo to vprašanje. Torej, eno vprašanje je, ali menite, da je za razvoj človeka, za srečo otroka, da je primerno okolje obeh staršev. In okoli 20% se je odločil pred 15 leti in se danes za to odloča, seveda, to je to. Če se pa vpraša ljudi, isto skupino ljudi, to je več kot 1000 ljudi, recimo v Sloveniji bilo vprašanih, ali menite, da žena, ki bi rada imela otroka, brez stalne zveze z moškim, bi to lahko imela, imate pa malo več kot polovico ljudi, ki rečejo, da če želimo videti celotno sliko, je treba vključiti in sliko, kaj je to za otroka in kaj je to za osebo, za par dobro. Ne? In vidite, kako različno rezultate dobimo, če usmerimo vprašanje bolj v eno smer ali bolj v drugo smer. Torej, preden naredimo en širok sklep, ker je recimo ta izjava društva psihologov bila, mislim, da je treba izpolniti pogoje, ki vsekakor zaenkrat niso izpolnjeni. To je prva stvar, ki bi rad rekel. Druga stvar je pa rad podala, pogledajte, če želimo eni družbi, kot je slovenska ali evropska, na ta vprašanja, ki so pereča in ki se nas v globini na nek način močno dotikajo, ne, je prav, da predno pride do odločitev na ravni zakonodaje ali na ravni družbe, se razvije en odprt in res odprt družbeni dialog, iz katerega se vidi, kaj stoji in kaj ne stoji, da bi prek njega poiskal skupni odgovor, ki zdrži. Zelo škoda se mi zdi, da potem hitro ideološko zali proti se vzpostavi. Jaz sem proti vsake ideološke pripadnosti, levo ali desno, gore ali dol, to ni pomembno. Pomembno je to, da bi ljudje, ki smo različni in različno se ostaja, znali priti skupaj do tega, da preverimo, kaj dejansko stoji, kaj lahko naredimo in pri tem ohranja zdravo kritično misel, ki brez katere je težko znanost, pozaprav znanost. Ne. In tukaj je treba priznati, da žal v Sloveniji smo bili tega šibki in včasih ni jasno, kaj je znanstven pogled, kaj je strokovno preverjen pogled, kaj je pa pogled, ki izhaja iz drugih orientacij. V politiki seveda oboje orientacije vodo in je prav, da so, ampak moramo videti, kam umesti določene izjave. Hvala lepa vsem za izrečene besede. Zdaj ste pa na voljo vi in vas prosim, če se v primeru, da imate vprašanje, vas prosim, da se predstavite, kateri medij zastopate, pa ime in priimek, če poveste, in komu od naših gostov ali vsem ali pa posamezniku zastavljate vprašanje. Prosim. Ja, jaz bi vprašal Aleksander Rand, Novo 24 TV. Jaz imam vprašanje za vse. Mislim, da je vprašanje. Prvo bi bilo, če vi mislite, da torej društvo psihologov Slovenije v tej svoji raziskavi dejansko laže, ali samo zavaja za premalo podatke? Jaz bi rekla bolj blago, da zavajam. Ker raziskave so bile narejene, razlike so bile dokazane, pač so. Dejstvo pa je, da pač tist, kar smo poudarali, vzorec ni dovolj dober, dovolj natančen, da bi ga lahko posplošili na tak način, kot so si to upali narediti v Društvu psihologov Slovenije. Potem bi pa še vprašal,
našo skupino spoštovanja različnih. Zanimamo predloge z ene strani, predloge z druge strani, lahko tudi z vaše strani pričakujemo kakšen, bom rekel, prav zakonski predlog za urejanje teh medsebojnih razmerij. E to bi tudi se vprašal. Ja, zdaj bi najprej jaz časovno omejil, pogledajte, zdaj smo pred referendum in torej za enkrat je pobuda nastala povezana z tem vprašanjem, ki se tiče referenduma. Bom videl, kaj se bo zgodil. V primeru, da bo pač prostor odprt za dialog, za skupno reševanje, mislim, da je prav, da vse skupine, ki so relevantne v tem področju, skupaj pridejo in se skupaj oblikuje predlog. Prav predlog tega zakonika mislim, da ima osnovna opaka v tem, ne, da je bil v bistvu izpeljan brez široke družbene komunikacije, brez upoštevanja različnih, ne, in pride potem paradoksalno stanje, ne, ko se zagovarja različnost, ko se pa predlog pripravi, se pa različnost ne upošteva. Ne. Tako da zagotovo upamo, da ta možnost bo ostala. Najlepša hvala za vašo. Še kdo? No, potem... In še to vprašam, da so mogoče te tri raziskave, ki so kakovostnejše, ne, tudi tu mladede, ne? Ja, v poročilu, v interpretaciji. Ja. Mogoče sem to, v kjer delo, imaš več boljši pogled, če poveš, v kjer delo. Ja, proti koncu, če smo. Proti koncu, ja. Ko je naša analiza teh raziskav, po tej tabeli pa je navedena. Boste proti koncu našel, stran pa zdaj ne morem več, da je 13, no to pusti, vse boste ide našel. Na strani 10. 10, potem se vam pa zahvaljujem za udeležbo in vas obveščam, da so tukaj na voljo ti izsledki raziskav, kjer si lahko stvari podrobneje preberete. Pa hvala za udeležbo. Naslednji lep dan.